Srečanje petega kroga prve lige Telemach proti Radomljam bo imelo še drugi del. Prvi del je bil zaradi močnega naliva končan po 59 minutah igre, na semaforju pa je pisalo 2-2. Ja, tako kot sem pričakoval, naporno tekmo izjemno discipliniranega nasprotnika, ki je igral na kontranapade. Nekako smo lovili vedno zaostanek, že mislim, da smo prvi minut dobili gol 5 sekunde, ne vem točno, ampak smo se vedno vrnili. Tako da tekma je bila takšna, kot sem pričakoval, je pa dejstvo, da nisem pričakoval, da bomo dobili dva zadetka, normalno si ne želimo, ampak na način, ki smo dobili, to ni v redu, na kakšen način. Drugače pa pristop fantov želja je bilo malo težko začetek, potem pa, ko smo prišli k sebi, je bilo ok, drugi počet naredili pritis, prišli do 11 metrovke, ampak se pravi, čaka nas še minimalno 35 minut. Gostje so zadeli že v prvi minuti srečanja, na kar je v 13. izenačil Mitja Lotrič. V 34. minuti ponovno gneča pred našimi vrati, Varga je zabil za 2-1. V zadnji minuti prvega polčasa je izid poravnal Amadej Maroša. V drugem polčasu smo stopnjevali ritem, imeli tudi 11 metrov, ki pa jo je Maroša zastreljal. Na to pa je prišla prekinitev tekme zaradi močnega naliva. Ja, to smo tudi želeli, prisilili nasprotnika v defenzivo, bili v fazi obrambe dobri, nismo jim dosti dovolili. V tem kratkem času, se pravim, imamo še 35 minut pred sabo. Za prekinitev in preložitev tekme so bili izpolnjeni vsi pogoji. Mi smo si želeli ravno z tega stališča, kaj ste dejali vi, zdaj pa vodja tekmovanja je pa tisti, ki tem odloča, ki skrbi za slovenski nogomet na takšen način, da tekme niso želeli predstaviti. Jo je pa na včerajšnji tekmi skupil Nik Lorbe, ki je končal v bolnišnici z zlomljenim nosom, ki so mu ga med tem že naravnali. Preostalih 31 minut tokratnega srečanja se bo nadaljevalo v prvem prostem terminu.